izjava predsednika vlade o možnosti odstopa vlade. Izjavo ocenjujem kot neresno in neodgovorno, ker je že dolgo časa znano, kakšne odgovornosti so pred to vlado in pred to državo, torej predsednikovanje Evropske unije. In v takšnih situacijah se izkažejo najboljši državniki. Ocenjujem, da takšna izjava kaže na resno krizo vodenja. In tudi, če je bila izrečena le zato, da se disciplinirajo koalicijski partnerji, in zaradi tega nič manj neodgovorna. Hvala lepa za morebitno vprašanje, sem še na voljo. Gospa Kršaljeva, Denis Artič, veste, da se vam zdi v tej izjavi, da je vsem kanček resnice, da mora biti se premijer utrudil v teh treh letih, oziroma pod vprašanje, ali smo res podobni Belorusiji? Premijer je prevzel težko nalogo. Na volitvah je prevzel veliko odgovornost, ampak tudi njegove obljube so bile velike. Imel so tri leta vladanja in imel je možnost, da se pokaže, da je boljši, kot so bili prejšnji voditelji, da je ta vlada boljša, kot so bile prejšnje vlade. Seveda pa politika ni vedno samo čas hvale, pride tudi čas kritike in res pravi sposobni in odgovorni državni, ki se takrat pokažejo in izpeljejo svojo odgovornost in nalogo do konca. Zagotovo niso vsi zadovoljni s politiko te vlade, ampak ne verjamem, da je pravi pristop takšni napovedi tik pred predsedovanjem. Minsk, Belorusija? Takšne primerjave bi jaz raje pustila za kakšen drug debato, bolj sredinsko. Se bojite odziva Evropske unije? Glede na to, da smo člani Evropske unije, vedno treba biti pozoren na to, kaj bo rekla Evropska unija. Ne verjamem, da bojo prav zadovoljni s tako napovedjo, ki je seveda hipotetično za eno vprašanje. Ste vi morda imeli kakšne pogovore z gospodom predsednikom, da bi se morda v novi vladi pridružili? Ne, nismo imeli takšne pogovore. Bi LDS sodelovala v morebitni tehnični vladi? To so pa tako pomembna vprašanja, da jih ne gre spremljati pred okoli dveh urah in za razliko od predsednika vlade bi jaz tako odločitev tehtno premislila. Nekako je izjavo tudi razumeti v stilu, da se Slovenija blati v tujini, da se blati državo, da se skratka, da to se počne iz nekih centrov in tako naprej in da v bistvu veliki ljudi na nek način tudi na opozicijo, ne, zato so nastala situacija. Res je, tendenca vlade je, da poskuša najti opravičila za svoje slabo delo v vsem ostalem. Jaz sem že večkrat povedala, da ne vidim centrov v zadju, ne vidim notranjih zarotnikov in nasprotnikov. Je samo politika in so kritiki te politike. In seveda vsaka dobra opozicija, vsak normalni demokratični državi bo opozarjala na napake vlade. Če je teh napak veliko in če te napake v velikem številu ugotovijo tudi državljani in državljanke, potem je to problem vlade, ne centrov, da bi knjih smo te države. Hvala, skušala interpelacijo. Jo boste podporili v vaši stranki? O interpelaciji se je v končni fazi odloča poslanski klub in ko bo o tem odločitev zrela, bomo tudi sporočili. Preče imamo tudi neke resne težave doma, kot pravi premijer. Bi mogoče bilo treba razmišljati, ne vem, kaj pravite vi o tem, o neke rekonstrukcije vlade, odstopov oziroma zamenjavi določenih ministrov? Kar nekaj ministrom pozivamo, da bi odstopili. Po našem mnenju kar nekaj slabih, tako da. Če našte? Ni dvakrat za reči, da premijer ne prerazmišlja tudi o tem, ampak to bomo komentirali potem, ko se bo zgodilo. Pa bi se vam mora biti zdelo dobro, da bi vlada resno odstopila in bi imeli morda predčasne volitve? Glede, vse sem na to temo sem že dala komentar, kaj si mislim o tej izjavi. Če imate še kakšno drugo vprašanje, se se razumete. Torej razumete to kot neko taktično potezo, kot poskus nekaj predlaganja državo? Kot rečeno, malo se sliši kot želja pač urediti, disciplinirati tiste, ki so člani koalicijske pogodbe, pa morda tudi širše člane raznih partnerstv. Če je še vprašanje? Jaz sem nas našel, recimo, če bi premijer vezal svojo usodo vlade na recimo potrebno zrtnico, ki bi povezval ga z nekim sprejemom nekega zakona v parlamentu, po vašem mnenju, kateri bi lahko bil ta?
težko špekuliram. Ne na zadnje, premijer je to navedel kot eno od, od eno od možnosti. Jaz bi vendarle počakali še dan, dva, da vidimo, kaj se bo iz tega rodilo. Predno delamo kakšne špekulacije. Da, vendarle, resna politika. Se mi zdi možnost. Prosim? Ustavni zakon izbrisati se mi zdi takšna možnost. V tem trenutku ni padla ta zadeva prva na pamet. Mm.